Problematika tako imenovanih nevarnih pasem je izzvala vrsto člankov v strokovnih in poljudnih revijah ter medijih nasploh. Vsak pes je lahko nevaren in za vsakim psom stoji lastnik, katerega naloga je, da psa primerno vzgoji. Ogroman je različnih psov, ne treba se zavedati, da v bistvu ni zdaj čisto samo pasemsko pogojena, ne, kjer je agresiven, pa kjer ni. Veliko stvari človek zafrkne sam, a ne. Je pa dejstvo, da nekateri psi so pa genetsko agresivni, a ne. In pa tisti genetsko agresivnih kuških je lahko človek najboljši lastnik, najboljši vodnik, najboljši vse. Se posvet psu, ga voz v šolo, ga voz, ne vem, na individualne ure, pa še vedno ima na koncu težave. A ne? Ker pač genetska agresija je tista, ki je najhujša. A ne? Vse ostalo se da zrihtati, genetsko agresijo se pa v bistvu ne prevzgoji čist, se jo pa lahko uspe imeti čist pod kontrolo. A ne? Se pravi, da pes ni agresiven, da ne, ampak recimo jaz genetsko agresivnega psa nikoli ne bi zaupala, da bi bil sam recimo v skupini psov, pa da jaz ne bi imela to pod kontrolo. Pa so kakšne določene pasme bolj nagnjene v genetski agresiji? Zdaj tako, ne, jaz bom rekla, genetsko agresijo vidim pri močnejših pasmah. A ne, tudi recimo pri nemških ovčarjih se vid malo bolj potenciran lahko. A ne. Argentinc definitivno ima lahko genetsko agresijo, tudi kakšne druge močnejše pasme. A ne. Ampak to ne pomeni, da zdaj pa vsak predstavnik te pasme je lahko. A ne. Se tle vidimo recimo 5 Argentincev na kupu, 2 samca se čisto lepo zastopijo, a ne. Nimajo nobenih težav. Zato, ker se pač z njimi pravilno dela, bom rekla. Medtem, ko pač pridejo pa kakšni predstavniki, ki so lahko zelo agresivni. Nam razloži strokovnjakinja za prevzgojo psov, ki je svoje izkušnje in znanje v psih med drugim nabirala tudi v tujini. Mlada in simpatična Leja je na pogled morda res videti nežna in krhka, a ko ima ob sebi krdelo psov, se pokaže njena prava energija in znanje o psih. Leja, 9 velikih psov, nobenih težav, nobenega upitja, nobenega skakanja. Kako to uspe? Težko. Težko, ampak izgleda ja. Ti. Ja, gre, ne. 6 je naših, 3 so na čuvanju. Predvsem vzgoja, pa doslednost. Od kje odločitev oziroma kdaj ta ljubezen do argentinskih dog in predvsem tega prevzgoje nevarnih? Tako, za ljubezen do argentinskih dog je bila, kot pač do večine, pri večini ostalih ljudi, a ne, wow, a ne, koliko je lep. Itak to največja napaka možna, kar jo lahko narediš, ampak tudi pri meni je bilo tako, da moja prva Argentinka je pred 15 leti prišla k meni, izključno zaradi tega, ker je wow, koliko je lepa, a ne. In jaz se nisem zavedala, koliko je to težek pes za vzgojiti, a ne, koliko zna biti težek. Pač dobili smo jo iz Madžarske takrat, ker ni bilo druzga, ne? Tako da je prišla z enim kupom enih težav, z enim kupom enih že takrat strahov in tako naprej, butalsija. V glavnem, tako da je, kako ne rečem, ona mi je dala vetra, no. Ona je v bistvu kriva, da sem se začela s prevzgojo ukvarjati. Ne? Takrat je pri nas, jaz sem iskala na okrog ogromno pač različnih inštruktorjev in ljudi, in tako, da bi mi pomagali pri njeni prevzgoji. Ona je bila agresivna, izjemno agresivna do psov, pa tudi zelo agresivna do ljudi. A ne? Z edinimi, ki ni imela težav, so bili otroci. Drugač pa vse ostalo, vse žvali, vse to. Ampak kljub temu, da načeloma lahko rečeva, obožuješ Argentince, pa jih verjetno vsem ne bi priporočala, ne? Ni to ne, pasma fajn, za vse. Ne, fajn je, če se človek zaveda, kaj kupuje, a ne? Da v bistvu je to kuža, kar rab kar konkretno se posveti mu pri vzgoji, a ne? Ni to en kužak, ki bo avtomatsko prijazen do ostalih psov, ni to kužak, ki bo avtomatsko ubogal, a ne? So trme. Leja zagovarja kombinacijo klasičnega šolanja z uporabo pasje psihologije, saj meni, da se mora najprej človek naučiti pasje govorice in šele potem lahko zahteva od njega, da se nauči naše. Ko bomo razumeli, kaj nam pes sporoča svojim vedenjem, bomo neželeno vedenje lažje popravili. Ključnega pomena pa je kombinacija pozitivne in negativne motivacije, še dodaja. Zelo velik časa porabim to, da dvignem psu željo po hrani. Se pravi, če pride k meni en človek, pa reče, moj pes ne mara jesti. Ja, če mu vzameš hrano, mara jest. Če mu pa skozi na razpolaga, pa itak ve, da jo bo dobil, ne glede na to, kako se obnaša. Ne.
Tako da je treba najprej zelo dobro razdelati s človekom, kaj je to pozitivna motivacija. Ne? Za psa je pozitivna motivacija, če si on nekaj res želi. Če pa njemu za tist briketa pa za on priboljša kravno, pa to ni pozitivna motivacija. Pač on ga vzame, kaj ga more, ampak ne bomo mogli s tem vedenja spremeniti. Ne? Recimo, pri njej je bilo ogromno spreminjanja čustvene odzivnosti na določeno stvar, se pravi na drugega psa. In jaz sem njo prav učila, da je šla do psa, ga povohala in se obrnila in prišla po hrano. Jaz velik delam z briketi. A ne? Jaz sem, ko grem na sprehod skozi torbico polno, a ne? Od poklici so vsi narejeni, so v bistvu vedno nagrajeni. No? Zelo hitro v bistvu se naučijo psi, da tukaj zaradi enega briketa se ne smemo krivdati. Ker je itak vedno za vse dovolj. Ne? Pa je prišlo kdaj do kakšne neprijetne situacije pri piramidi? Ja, je prišlo z njo. A ne? Ona je v bistvu k nama prišla, ker je bila tako malo. Bom rekla, nestabilna, a ne, precej agresivna psička je bila in sva imela, a ne, nama je v bistvu, recimo njoj napadla, njega je napadla, tam mehno bostonko je napadla, a ne, vse je bila seveda moja napaka, jaz to čist priznam, a ne, ker sem pač sam človek. Pri meni temelji vse na to, da vedno ful potrjujem pozitivna vedenja, ampak negativna pa zelo korigiram, a ne, ker si ne moreš dovoliti, da tvoj pes počne res tiste bedarije, ampak ne mislim zdaj bedarije, ne vem, mu rečeš dol pa ostane, to, ki jaz v bistvu sploh nisem neki, kako ne rečem, sitna, ne? Ampak kar se pa tiče zaganjanja od druge pse ali pa od človeka ali pa kakorkoli, tukaj pa ne puščam nobenega odstopanja. Negativna motivacija, lahko potek z vrvico, pač uporablja različnih orodij. A ne? In zdaj bom jaz tako rekla, če se pač zna stvari uporabljati, so lahko zelo nežne pa zelo efektivne, če jih pa ne znamo uporabljati, smo pa lahko tudi kruti. A ne? Ampak ni orodje kruto, krut je človek, a ne? To se je treba zavedati. In še kako to drži? Tudi doma je treba pse ves čas po malem usmerjati in postavljati določene omejitve in delati z njimi, poudarja Leja, ki se je šolala celo pri znanem šepetalcu psov Cesar Milanu v Ameriki. Da ima pravo energijo za pse, dokazuje njen trop kosmatincev. V dnevni sobi skupaj ležijo, kot lahko vidite, tudi hranijo se skupaj in ne renčijo drug na drugega.